Kot je izpostavil predsednik sindikata državnih organov, se ministrstvo za javno upravo po več kot letu dni še vedno ni zganilo, da bi izboljšalo položaj zaposlenih na upravnih enotah. Slabe plače in preobremenjenost so stalnica, prosta delovna mesta samevajo. Zahtevajo višje plače, zadnji vladni predlog odprave plačnih nesorazmeri pa je nesprejemljiv. Upamo, da bomo vsaj uspeli vladi dopovedati, da v državi, kjer en referent ni vreden dostojnega življenja, kjer mora policist dati svoje življenje za manj kot 1000 evrov, da je v taki državi nekaj hudo narobe. Ne. Zato po enourni majski stavki zaposleni na upravni enoti Ljubljana napovedujejo novo celodnevno protestno prekinitev dela. Sem prepričan, da je stavka edina rešitev v naši ljubi Sloveniji, da se karkoli doseže. Za upravljeno delo zahtevajo ustrezno plačilo in upajo na pridružitev sodelavk in sodelavcev iz drugih upravnih enot. Težava je s kadrom, ni referentov, svetovalcev. Ker pač nihče ne želi delati za minimalno plačo, strokovno, odgovorno in pravočasno, za delati za plačo, ki ni nekako vredna dela, ki ga upravljajo. Zato smo še posebej želimo upozoriti na stanje, ko nihče ne bo na boljšem, najmanj do 1. januarja 2025, ko bi se naj začela izvrševati ta reforma plačnega sistema oziroma ki bi se pač neke drobtinice dobile, ki bi se pa razmazale do konca leta 2027. Dodaja, da služba, ki je na ministrstvu za javno upravo pristojna za upravne enote, ne opravi vseh nalog. V sindikatu izpostavljajo, da se bo vlada morala odločiti za prioritete upravnega odločanja ali pa angažirati primerno več uradnikov in jih dostojno ter primerno plačati. Če ni življenje več vredno kot minimalna plača, je to res zelo, zelo zaskrbljujoče. Verk je bil ob tem kritičen tudi do predloga, da se vsa nezasedena delovna mesta po organih odzamejo. Po enem letu obljub se ni zgodilo nič. Tudi ta odprava anomalij, kar se tiče za strukturo uslužbencev upravnih enot, ne pomeni nič. A vseeno še upajo glede na svoje sporočilo, na odmev tistih, ki se imajo za alfa in omega slovenske državne uprave.